Lepo pozdravljeni, dragi novinarji in novinarke na sedežu Socialnih demokratov. Ker se ravno kar vračam in sem prišla z Bleda, kjer poteka danes eden največjih zunanjepolitičnih dogodkov Slovenije, res je, da je tam 7 predsednikov vlad, pa moram reči, da kljub temu, da vsa leta zelo rada prihajam na ta dogodek, je bil danes kar grenak priokus, glede na to, da je to šlo za neke vrste zmenek rušiteljev, če tako rečem, temeljnih vrednot Evropske unije, da je čutiti vsaj glavnina tega izbora gostov na Blejskem strateškem forumu izrazit zasuk kot usmeritev zunanje politike Slovenije. In to nas lahko skrbi in Socialni demokrati sporočamo tako predsedniku vlade Janši, kot tudi Orbanu in njegovim, vsaj delu njegovih gostov, da se bomo borili za močno, enotno in povezano Evropsko unijo. To je tudi zapisano v deklaraciji slovenske zunanje politike, v strategiji in ravnanja te vladne zadnjih nekaj mesecev nakazuje na zelo resno skrb, kam se odmika Slovenija od jedrnega dela Evropske unije. Jutri bomo imeli tudi nujno sejo odbora za evropske zadeve, katero smo sklicali Socialni demokrati in na kateri bomo tudi razpravljali prav o tem, kam gre Slovenija, ko govorimo o strategiji zunanje politike. Sicer pa smo danes tu predvsem, da pokomentiramo rebalans proračuna in pa nacionalni načrt za odpornost in okrevanje. Rebalans proračuna je sinoči predstavila vlada in naša prva ocena je, da gre dejansko za odmik oziroma odmik od neke razvojne politike. Kljub temu, da je to proračunski dokument, da gre za številke, pa dejansko ne nakazuje neke strateške usmeritve razvojne politike in ne izkorišča tega časa krize, da bi se kot država osredotočili, kak je naš razvojni načrt, kakšno državo si želimo čez 10 ali 20 let. Ključno vprašanje naše družbe je, kako bodo živele prihodnje generacije in ta dokument ne odgovarja na izzive ljudi. Zdaj, nekaj podatkov, ki jih imamo sami z rebalansom proračuna, vlada bistveno zmanjšuje sredstva za nekatera zelo vitalna področja. Tu imam predvsem v mislih znanost in raziskave, dodatni rezi gre do 35 milijonov evrov, potem za kulturo, ki je že tako kot sektor izrazito prizadeta, tu so rezi 7 milijonov in pol evrov manj, kot je bilo predvidenih. Veliko več sredstev gre za vlaganje v železnice oziroma v ceste na mesto v železnice. Potem 90 tisoč in več brezposelnih imamo v Sloveniji, pa vlada v tem dokumentu zmanjšuje sredstva za zaposlovanje, za veščine, za vitalnost, kako preusmeriti tudi zaposlene z drugimi veščinami in zagotoviti dodatna delovna mesta. Skratka, izrazito ta dokument ni strateško naravnan, rezi v ključna vitalna področja, tudi kot so okolje, energetika, so izraziti in zavedam se, da je huda finančna luknja, govorimo o več kot 4 milijardah, ampak to je velika težava katerekoli vlade, je velika težava za Slovenijo, ampak odgovornost te vlade je, da vodi pametno politiko. In ta dokument ni pametna politika, ne odraža neke razvojne naravnanosti, kam želimo Slovenijo čez 10 ali 20 let. To nas skrbi. Enako velja za nacionalni načrt za okrevanje in odpornost. Vlada ga je sprejela prejšnji teden. Na žalost še vedno ta dokument ni znan javnosti, še vedno gre za dokument zaupne narave in na tem mestu vlado pozivam, naj ga čim prej predstavi, naj ga razkrije, spet gre tu za razvojni program naše države za naslednje desetletje in pri tem morajo sodelovati seveda vsi akterji. Žalosti me, da kot Socialni demokrati, ki smo pripravili nabor ukrepov, kako drugače ravnati tudi v času, ko skušamo blažiti posledice pandemije, koronavirusa, da dejansko vlada ne upošteva ne strokovnih partnerjev, ne sindikatov, ne drugih akterjev družbe in ne seveda opozicijskih partnerjev in tu ni resnega strateškega razmisleka, kakšno Slovenijo si želimo. Zdaj pa predajam še besedo kolegi Jerneju Pikalu, da bo še bolj orisal drugi del. Hvala lepa. Jaz bi rekel, da nacionalni načrt za okrevanje in odpornost boleha za istim vsebinskim problemom, kot boleha ta rebalans proračuna.
In to je, da je izrazito kratkoročno naravnan, pa čeprav bi nacionalni načrt že po samem svojem imenu in seveda namenu, ki ga ima, moral biti ravno obratno. Torej, dolgoročen razvojni načrt te države, ki pa seveda to ni. Izgleda, da bomo krizo reševali zgolj z kratkoročnim vlaganjem v gospodarsko rast, v neke male, lahko rečemo tudi, če hočete, socialne bombončke, ki pa seveda ne bodo dali tistega prepotrebnega preboja, tistega vsega, kar potrebujemo, zato da bomo v naslednjih letih živeli bolje. Tisto, kar bi se morali vprašati pri nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost, je pravzaprav, od česa bomo živeli in kako bomo živeli v naslednjih 20 do 30 letih. Ta načrt za okrevanje in odpornost je ključnega pomena, kajti v njem naj bi bili zbrani vsi ključni razvojni projekti, ki jih ta država ima. Pa moram reči, da niso, oziroma da so vsaj nekatera področja izjemno zapostavljena. Prvo, to, kar smo ugotavljali že pri proračunu, rebalansu proračuna za 2020, so seveda razvojna sredstva. Torej sredstva, ki jih vlagamo v raziskave, razvoj, inovacije in tako naprej. To so tista sredstva, ki nam na koncu dvigujejo dodano vrednost, ki nam povečujejo produktivnost. To je tisto, ko se vprašamo, od česa bomo v prihodnosti pravzaprav živeli. In nevlaganje tja je lahko nevarno. Zaradi tega poziv vladi, da tudi v nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost več denarja nameni za raziskave, razvoj, inovacije, za vse tisto, od česa bomo v prihodnosti pravzaprav živeli. Drugič, popolnoma so zapostavljene socialne, okoljske investicije. Vlaganje v od študentskih domov do domov za ostarele, o zelenem načrtu ni ne duha, ne sluha, prav tako vse tiste investicije, ki bi jih pravzaprav rabili, govorimo o NUK-u 2, govorimo o Inovumu v Mariboru, govorimo o Centru novih tehnologij v Ljubljani in tako naprej, nič od tega. Ta načrt na ta način ne vsebuje. Da seveda ne govorim o tem, da po dolgih bitkah, potem ko več kot 10 let ni bilo razpisa za občine, zato da bi vlagale v vrtce in šole, je letos bil ta razpis potem ukinjen in seveda tudi nov načrt za okrevanje in odpornost takih razpisov ne predvideva. Tisto, kar ugotavljamo naprej, je seveda, da so tudi izhodišča tega načrta zelo nerealna. Idej in potreb za 10 milijard, denarja 5 milijard, od tega 1,6 nepovratnih in 3,5 povratnih. Tisto, kar je treba vedeti pri povratnih sredstvih, je to, da jih je treba vlagati pametno. Zato, da je return on investment, kot temu rečemo, torej koliko bomo pravzaprav dobili nazaj denarja, čim večji, zato ker ta denar bomo na neki točki morali vrniti. Ta denar nam bo posojen, mi moramo s tem denarjem narediti čim več in to je ideja tega pravzaprav nacionalnega načrta za okrevanje in pa odpornost. Tisto, kar lahko naprej ugotovimo, je, da je seznam projektov nepremišljen, da je tudi ni jasnih prioritet, lahko rečemo, da je pravzaprav nestrateški, neambiciozen, brez idejn in pa predvsem ni konkretiziran. Hvala. Kako bo življenje? Ja, vrnim, da bojo še kaj stavljamo. Sam da razčistimo. Najprej ste rekli, gospod Fajon, da nimamo še dokumentov, oziroma da ga je še ni vidna in ste govorite o podrobnostih. A govorite o tih izhodiščih, ki jih je vlada sprejela na četrtkovi seji in torej vi ste jih videli. Govorimo o izhodiščih, ki jih je vlada sprejela in kar je poznano javnosti in vlada ob tem pozivamo naj res razgrne, da ne bo to dokument zaupne narave, ker se pogovarjamo o desetletju in več naše razvojne politike države. Poznani pa so informacije tako vam kot nam verjetno iste. Hvala. Ni nobenega vprašanja več? Ne. Ja, mogoče bi še vse na glede balansa. No? Kje bi torej pa po vašem področju, mislim, po vašem mnenju bilo bolj pametno, katere so ta področja, kjer bi pa lahko res, kje je treba, ne? Kako recimo bi se vi motili zadev
Ja, zdaj tudi kolega Pikalo je že nakazal, mi smo pripravili alternativne predloge, jih razgrnili javnosti že junija na konferenci skupaj z gospodarstveniki, sindikati, z strokovno javnostjo. Gre predvsem za to, da čim več vlagamo res v neko razvojno prihodnost, tu govorim, kako varovati naše okolje, zelene politike, odpirati okolju prijazna delovna mesta, več vlagati v znanosti in raziskave, ukrepiti tudi konkretno poenostavitev likvidnostne sheme, ker danes ne deluje za podjetja, kako tudi subvencionirati polni delovni čas, skrajšanje delovnega časa, ker se je izrazito pokazalo v tej krizi je, da so vsi ukrepi izjemno ad hoc, nepredvidljivo gospodarsko okolje je. Poteče v kratkem spet ukrep za čakanje na domu in to je ena stvar, na katero nas izrazito opozarjajo. Težko je za vse kulturnike, za različne panoge in sektorje živeti v tem nepredvidljivem okolju, ko ni jasno z danes na jutri, dokdaj bodo veljali ukrepi. Skratka, mi smo pripravili nabor ukrepov, ga predstavili javnosti, ga dopolnjujemo in tudi pred kratkim, vsaj za kulturni sektor, ki je danes spet še bolj potisnen na rob, pozvali tudi s poslanskim vprašanjem ministru za kulturo, za gospodarstvo, zakaj turistični boni niso izkoriščeni drugače, tudi v pomoč in podporo kulturnemu sektorju in tako naprej. Sicer pa še enkrat, ko govorimo o rebalansu proračuna, slišali smo, gre za izrazito neambiciozen, neizdelan dokument, nerazvojno naravnan dokument in to ni pametna politika te vlade, ki ne razmišlja strateško, kako bodo ljudje živeli v kakšnem okolju čez 10 in 20 let. Jaz bi rekla, da sledi nekemu Orbanovemu receptu deljenje nekih socialnih bombončkov na račun razvojne politike, na račun okolja, na račun znanosti in raziskav in še, ali če rečem drugače, Janez Janša v resnici z denarjem, ki ga danes nad okolaga kupuje voljivce, glasove, ne pa razmišlja na dolgi rok, kako bo delovala država.